Skupina Etnotrip je že leta 2013 izdala svoj istoimenski prvenec. Istega leta pa je predstavila tudi svoj prvi videospot Jovano Jovanke. V 2015 pa je skupina posnela svoj drugi album z naslovom Kdo bo pil iz bistrega studenca, ki je izšel 15. januarja letos pri glasbeni založbi Celinka. Člani zasedbe verjamejo, da se bo na njem našlo za vsakega nekaj. Več o novi plošči pa vokalistka skupine Etnotrip Tjaša Šimonka, ki jo lepo pozdravljam v studiju. Pozdravljeni. Kaj se bo torej vse našlo na novi zgoščenki, kaj skrivate oziroma kaj odkrivate poslušalcem? Ja, nova zgoščenka, mislim, da je še en korak naprej od tiste ta prve. Glede na to, da so na prvo zgoščenko bili odzivi po nepričakovanem nekako zelo dobri, smo se potem odločili kaj hitro, da bomo tudi drugo posneli in sicer v podobnem stilu kot prvo, torej priredbe nekih ljudskih pesmi. S tem, da smo tukaj šli mogoče še v tem smislu korak dlje, da smo izbirali med drugim tudi pesmi, ki niso toliko znane. Namreč, če se pogleda naš prvi album, večina pesmi je res takih preverjeno znanih in hitro grejo v uho. Zdaj tukaj so pa marsikatere take, ki smo jih tudi mi, ko smo jih začeli delati, prvič slišali večino izmed teh in seveda to vseeno pomeni, da je bilo veliko težje delo, da se nekaj potem tudi kvalitetnega naredi. In katerim skladbam bomo lahko prisluhnili na tej novi plošči? Na tej novi plošči sta dve prekmurski ljudski pesmi in sicer ne tako znani kot z prvega albuma, tudi tam smo dve prekmurski imeli. Ena srbska, ki jo že tudi imamo na YouTubeu in sicer, kde ima voda studena Radule. Potem makedonski, mislim, da sta celo dve. Pa na eno smo videospot posneli, tako da tudi ta je na YouTubeu. Pa še marsikaj drugega, torej je kar pestro. Zato res pravim, verjamemo, da se bo za vsakega nekaj našlo, ne glede na to, katera zvrst mu je všeč. In kaj je tokratna zgodba, ki se skriva za temi skladbami? Kaj je rdeča nit teh pesmi? Zdaj, rdeča nit je res težko govoriti. Rdeča nit je zagotovo ta, da so vse bolj ali manj ljudske. Če niso ljudske, so res ponarodele, ampak večina je res ta pravih ljudskih. Sem pa o tem govorila z prijateljem Štefanom Kardošem. Tudi on je zaslužen, da je tukaj v tele knjižici, v CD-ju, je on napisal tele tekste. Zato so na podlagi mojega pripovedovanja njemu nastali neki popolnoma novi verzi. Tako da v knjižici ne najdemo recimo tipično besedil napisanih, in ravno njega sem recimo vprašala, kaj se njemu zdi tista rdeča nit pač na samem CD-ju. In je rekel, da je neka ljubezen. In zdaj sicer ljubezen je lahko do nekoga, pač do nekega svojega izbranca oziroma ljubezen celo do Boga. Torej nekje v ozadju vedno ljubezen, pa zdaj, če je to nesrečno ali srečna ljubezen. Tudi naslov CD-ja je nekako njegova ideja. Zdaj, tale vers, kdo bo pil iz bistrega studenca, je ravno iz ene izmed teh njegovih krajših, bom rekla, pesmi, pod narekovaj, gre namreč za par verzov, ki jih je napisal na podlagi vsake pesmi. No, tej ljubezni in tem pesmi pa bodo lahko poslušalci prisluhnili že to soboto, pripravljate namreč promocijski koncert. Tako je, v soboto je za nas pomemben dan, velik dan in sicer bomo prvič potem tudi predstavili tole zgoščenko. Sicer smo že pesmi preigravali na kar nekaj koncertih, ampak zdaj pa je to res to. Pripeljali smo neko zgodbo do konca, pa hkrati do nekega novega začetka. In sicer imamo koncert v Lendavski gledališki in kulturni dvorani v Lendavi, torej, in sicer je koncert ob 7. Tako da lahko vsi zainteresirani pridejo in prisluhnejo vašim pesmim v živo. Tako je. No, idej in navdiha pa je verjetno še veliko. Ja, še kar nekaj idej nam je ostalo. Največji problem je čas. Namreč člani smo vsi kar zasedeni. Miha, Sašo, Primož in pa Tomi so še tisti, ki zraven mene oblikujejo tole skupino Etnotrip. Vsak ima neko svojo službo, neka svoja dela in zdaj uskladiti se je vedno težko, ampak ideje so že za naprej in samo čas bo treba najti, da se potem nekaj ponovno iz tega naredi. No, upamo in verjamemo, da vam bo uspelo. Hvala, Tjaša, da ste nas obiskali v studiu in seveda hvala za vse te odgovore. Hvala vam.